Poskrbel za svoje ovce in jih poiskal.
Kakor pastir išče svoje čredo, koje sredi med razkropljenimi ovcami, tako bom tudi jaz poiskal svoje ovce in jih rešil iz vseh krajev, kamor so se razkropile oblačnega in temačnega dne. Sam bom pasel svoje ovce in sam jim bom dajal počitek, govori Gospod Bog. Izgubljene bom poiskal, razgnane pripeljal nazaj, polomljene obvezal, bolne okrepčal, rejene in krepke obvaroval. Pasel jih bom, kakor je prav. Vi pa, moje čreda, glejte, govori Gospod Bog, sodil bom med ovco in ovco, med ovni in kozli. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala. Kot zadnji sovražnik pa bo uničena smrt. Ko pa mu bo vse podvrženo, se bo tudi sin sam podvrgel njemu, ki mu je vse podvrgel. Da bo Bog vse vsem. To je Božja beseda. Bogu hvala. Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod.
Isti čas je Jezus rekao svojim učenicama: ko pride sin čovjeka u svojem veličanstvu i vsi angeli s njim, takrat bo sedel na prestol svojega veličanstva. Pred njim bodo zbrani vsi narodi in ločil bo ene od drugih, kakor pastir loči ovce od kozlov. Ovce bo postavil na svojo desnico, kozle pa na levico. Tedaj bo kralj rekel tistim, ki bodo na desnici: pridite, blagoslovljeni mojega očeta, prejmite v posest kraljestvo, ki vam je pripravljeno od začetka sveta. Kajti lačen sem bil in ste mi dali jesti, žejen sem bil in ste mi dali piti, tujec sem bil in ste me sprejeli, nag sem bil in ste me oblekli, bolan sem bil in ste me obiskali, uječi sem bil in ste prišli k meni. Tedaj mu bodo pravično govorili: Gospod, kdaj smo te videli lačnega in te nasitili, ali žejnega in ti dali piti? Kdaj smo te videli tujca in te sprejeli, ali nagega in te oblekli? Kdaj smo te videli bolnega ali vječi in smo prišli k tebi? Kralj mu odgovoril: resnično povem vam, karkoli ste storili enemu od teh mojih najmanjših bratov, ste meni storili. Tedaj pa reče tudi tistim, ki bodo na levici: proč izpred mene, prekleti v večni ogen, ki je pripravljen hudiču in njegovim angelom. Kajti lačen sem bil in mi niste dali jesti, žejen sem bil in mi niste dali biti, tujec sem bil in me niste sprejeli, nag sem bil in me niste oblekli, bolan sem bil in uječi in me niste obiskali. Tedaj bodo tudi ti odgovorili: Gospod, daj smo te videli lačnega ali žejnega, ali tujca ali nagega, ali bolnega ali uječi in ti nismo postregli. Tedaj jim odgovoril: resnično povem vam, česar niste storili me, nastorili enemu od teh najmanjših, tudi meni niste storili. Ti pojdejo v večno kazen, pravični pa v večno življenje. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Z današnjo nedeljo zaključujemo cerkveno leto. Ob zaključku imamo navado, da naredimo nekakšen pregled, povzetek našega dela, pregled našega življenja. In k temu nas vabi tudi današnji evangeljski odlomek. Kaj nas ta evangelij uči? Jezik, ki ga Jezus uporablja, je zelo značilen za rabine Jezusovega časa. V Talmudu najdemo zapisano, da bodo ljudje sojeni po izpolnjevanju postave. Kriterij, ki ga Jezus postavi za presojo, je še nekoliko višji. Ni izpolnjevanje postave, ampak je to, kar imenujemo zlato pravilo: ljubezen do Boga in do bližnjega. V ljubezni do bližnjega se izpolnjuje zapoved ljubezni do Boga. Kajti kar ste storili kateremu izmed mojih najmanjših bratov, pravi Jezus, ste meni storili. Podoba, ki jo uporablja, da naslika to schemo ali to zgodbo, je pastirska. Ločitev, ki jo upravlja Jezus med ovcami in kozami, nima nič opraviti z živalmi, ampak je vzeta iz judovske apokaliptike. V Henohovi knjigi namreč beremo, da so ljudje naslikani kot ovce in koze, ob tem, da so ovce bele, koze pa črne, kar je samo druga prispodoba za dobre in hudobne.
Ta podoba, ki jo Jezus uporabi, je popolnoma v sozočju, ki smo jih s prilikami, ki smo jih poslušali prejšnje nedelje. S prilikami, ki govori o dobrih in slabih ribah, o pametnih in nespametnih devicah, o ljulki in pšenici in tako dalje. Tam smo se naučili, da je v vsakem človeku pomešano dobro in zlo, modrost in neumnost, pšenica in pleve, danes bi rekli ovca in koza. Ne, ni vseeno, kakšna so naša dejanja v življenju. Ni vseeno, ali so dobra, ali so slaba, ali so modra, ali so nespametna. Kajti ob koncu časov, pravi Jezus, bomo sojeni po naših delih. Sodba, ki jo slika Jezus, je sodba vsega človeštva. In ugovor teh, ki bodo na levici, in tudi teh, ki bodo na desnici, bo ugovor vsega človeštva. Kdaj smo te videli? Kdaj smo te videli? In Jezusov odgovor je sila preprost. Ko ste bili ali niste bili ljudje za bližnjega. 4-krat ponovi seznam del. Niti ne gre za kakšen nov seznam, ampak je seznam del, ki so poznana Jezusovim poslušalcem in so skupna vsemu okolju bližnjega vzhoda, od Egipta do Babilonije. Gre za človekoljubna dejanja. Verjetno vsakega izmed nas malo stisne, ko to posluša, kako Jezus presoja ljudi po njihovih delih. A osrednje sporočilo ne želi vnašati strahu v naše življenje, ampak je vabilo. Vabilo, da vzamemo svoje življenje zares. Jezus poudarja, da naše življenje ni nekaj banalnega, ampak da imajo naša dejanja vrednost. Vse, kar naredimo, ostane. Kot bi naša dejanja imela v sebi zapisano večnost. Začeli smo z rojstvom živeti življenje, ki se ne bo nikoli končalo. Zato je v vseh naših dejanjih nekaj večnega. Svojo večnost začnemo živeti tukaj in sedaj, v miri, ukolikor smo ljudje. In že na tem svetu si kot ljudje ustvarjamo nebesa ali pekel na zemlji. Zato je to naše kratko življenje povezano z našim večnim življenjem. In vsi ljudje smo poklicani k nečemu večjemu, življenju, ki nas presega. Zato ta prilika poudarja, da naše življenje ni nekaj banalnega. Da ni vseeno, kako živimo. Ali delamo dobro drugim, ali delamo hudo. Ker na koncu bomo po svojih delih presojali. Če bi svoje življenje presojali na podlagi večnega življenja, bi nanj drugače gledali. Včasih so molili za srečno zadnjo uro, da bi bili rešeni nenadne smrti, da bi lahko pretehtali svoje življenje, da bi še imeli čas se komu upravičiti, prositi odpuščanja, odpustiti ali pa se tudi zahvaliti Bogu in bližnjemu. To ni brez pomena. Nihče izmed nas pa ne ve, ali bo imel na koncu življenja čas pregledati vse svoje življenje, se pokesati za hudo in se zahvaliti za dobro. Zato je ta evangelij spodbuda, da že danes si zastavimo vprašanje, ki nam bo zastavljeno ali pa ki si ga bomo zastavili ob koncu življenja. In to vprašanje je vezano na ta dela, ki jih Jezus našteva. Lahko bi se vprašali, malo bolj posodobljenem jeziku, ali je bil zaradi mene kdo v svojem življenju srečen? Sem koga odžejal, ga pomiril, ko je bil v stiski? Sem koga oblekel in mu dal možnost, da je pri meni pokril svojo revščino z mojo dobroto in usmiljenjem? Je kdo, ki se zaradi mene ni počutil več osamljen, ko je bil ujet v svoje težave? Ali ga je stiskala bolezen?
ali ko je bil ujetnik lastnih grehov ali obsodb drugih ljudi, je kdo v meni našel kruh svojega življenja, se nahranil ljudi, ki so iskali poti iz obupa, sem sprejel koga, ko je bil zmeden in me je zmotil in sem ga poslušal, ne da bi se na to jezil. Jezus na vsa ta vprašanja odgovarja. Tisočkrat sem bil romar in sem potreboval tvojo dobrodošlico. Tisočkrat sem bil lačen in sem potreboval nekoga, ki bi poskrbel zame. Pokrila me je tvoja potrpežljivost. Obiskala me tvoja skrb zame. Vsakič, točno vsakič, ko si to storil svojemu bližnjemu. In kolikokrat ljudje na tej točki, na teh točkah zgrešimo? Kolikokrat postane naše življenje zaradi tega prazno? Pri vsaki sveti maši se nekaj samo svojih grehov, ampak molimo, odpusti nam, ker smo veliko dobrega opustili. Tisto, kar opustimo, je več kot to, kar narobe storimo. Več je tega, kar opustimo. Če pa razmišljamo, da so naša dejanja povezana z večnostjo, da ko nekomu delam dobro, je to že zajeto v večnost in obratno, če delam hudo, bo ta človek tiril pravico od mene pred Bogom, je pa to vredno razmisleka. Kadarkoli tega niste storili mojim bratom, reče Jezus, tudi meni niste storili. Današnji dan, življenje, ki ga živim, je trenutek večnosti. Neštetokrat mi to polzi iz rok, ko spregledam bližnjega, ko nisem usmiljen in dober z njim. Tu imamo vsi veliko možnosti, da nadoknadimo naše napake. Mi naših dejanj ne moremo ločiti od večnosti. V naših dejanjih je vedno zapisano nekaj večnosti. Zato nam ta evangelij govori, da naše življenje ni banalno, da je naše življenje priložnost, ki je ne smemo zapraviti. Zato nas ta nedelja vabi, da resetiramo svoje življenje. Prav vsak izmed nas, da popravi svoje nastavitve, da se naštimamo, če tako rečem, v skladu z Jezusom, z Jezusovim evangelijem, da postavimo na novo svojo pogled na ta svet in pogledamo na naše dejanja z vidika večnosti. Kajti naše življenje je veliko večje od tega, kar si mi sami mislimo. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega Krista z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zmišljanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil položen in tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi, in bo spet prišel stali sodi žive in mrtve in njegovo kraljestvo ne bo konca. In od svetega duha, Gospoda, ki je oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih. In v enem sveto katoliško in apostolsko cirkev,
Priznavam i krst za odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, slavimo Kristusa, Kralja Vesoljstva. Zahvaljujemo se mu za odrešenje in mu veselje vzklikajmo. Po tvoji milosti naj bo tvoja cerkev kraljestvo resnice in življenja, kraljestvo svetosti in milosti, kraljestvo pravičnosti, svobode, miru in ljubezni. Prosimo te, usliši nas. Po tvoji zapovedi ljubezni naj vsi kristijani tako uresničujemo evangelij, da bo Božje kraljestvo služilo vsem narodom. Prosimo te, usliši nas. V moči tvojega večnega duhovništva naj papež, škofje in duhovniki, diakoni in vsi, ki oznanjajo Božje kraljestvo, uspešno posvečujejo vse življenje Božjega ljudstva. Prosimo te, usliši nas. V moči tvojega kraljevanja v človeških srcih naj bomo kristijani vsak dan zvesti svojemu krstu in poslanstvu. Prosimo te, usliši nas. Po svojem zmagovitem vstajenju in kraljevanju ob očetu sprejmi v svoje večno kraljestvo vse naše rajne. Prosimo te, usliši nas. In še po osebnem namenu. Gospod Jezus, hvala ti, da si nas poklical v svoje kraljestvo. Uslišite naše prošnje, po začetom in svetim duhom živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Скриношь человечка га одрешенья.
Vse čase izbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto darito. Zbrani smo na prvi dan tedna, ko je naš Gospod ustal od mrtvih in nam podaril večno življenje. Zato te ponižno prosimo, da po svetem duhu milostno posvetiš te darove, ki ti prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna darita vsem po svetu v mir in sveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemljski poti svoje cerkve, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Jurija, ves škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred tabuji in privedi k sebi tudi vse svoje razkrpljene otroke. Spremi dobrodno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre, posebno vse pokojne pevce in vse, ki so se v tvoji milosti dočili iz tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. O Kristusu, s Kristusom i Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, u Očestvu Svetega Duha, vsa čast i slava na vse vijeke vijekov. Amen. Potena Božja družina, se obrnimo na našega nebeškega Očeta in molimo. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako na nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uperi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomaga, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo.
kraljestvo, tvoje je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne gleda naše grehe, ampak na viru svoje crkve, potrdijo mirovnje vodih po polni jedinosti, da se spomni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In s tvojim duhom. Dragi vsi, najprej hvala lepa Janu, Marjetki in Maji, ki ste danes poskrbeli za to, da je naša maša živahna, lepa, čista, ste pojeli goslavčke, tako da hvala lepa. Tudi se spodobi, da danes na vod Svete Cecilije je pri maši tudi glasba, če ne bi bilo pol malo čudno, če danes ne bi bilo. Tako da, hvala lepa, ker ste se potrudili in tudi tokrat z nami sodelovali in vsem nam pomagali, da je naša molitev šla bolj hitro gor k Bogu.
Kogar smo rekli danas, goduje sveta Cecilija, zavetnica crkvene glasbe, tako da vsem pevcem, vsem zborovodjem, organistam, kitaristam in vsem, ki kakršnokoli, na kakršenkoli način pomagate, da je naše bogoslužje lepo, svojim petjem, svojimi talenti, najlepša hvala. Vam želim, da bi vam sveta Cecilija imela zazrihtati še dosti lepih in bogatih stvari. Naj vam Bog povrne za vse vaše delo, ki ga naredite za našo župnijo. Danes je tudi, kot smo rekli, praznik Jezusa Kristusa, kralja vesoljstva. Jutri goduje sveti Klemen, v torek sveti vietnamski mučenci, v sredo sveta Katarina Aleksandrijska, v petek sveti Virgilij in Modest in prihodnja nedelja je začetek novega crkvenega leta, prva adventna nedelja, tudi nedelja Caritas. Ker je prihodnja nedelja nedelja Caritas, nas ta teden Caritas vabi k temu, da malo bolj prisluhnemo potrebam in stiskam bližnjega človeka, da nas smo imeli sijajno spodbudo z evangelijem, tudi gospod Alan nam je povedal, da so dejanja tista, ki štejejo. Pomagajmo torej po svojih močeh, tudi kar bomo nabrali tukaj v naši cerkvi na prvo adventno nedeljo, bomo darovali za potrebe Caritas. Lahko pa tudi svoj dar nakažete med koncertom Klic dobrote ali pa na kakršenkoli drugi način, zdaj teh načinov za pomoč je ogromno. Ta teden bo obhajilo tudi v Čekovniku ob 17.30, pa vabljen tudi sicer obhajilu na Vojskem, še pa na Horah, ki smo že imeli. Poskrbimo za to, da pridemo posamično v cerkev, da se ne pred cerkvijo tudi kaj preveč zadržujemo, se pravi, da počakamo mahar v avto, če vidimo, da je kakšen pred nami. Tako da skrbimo, da ne bomo imeli kakšnega zbiranja. Pa že to, zdaj prihodna nedelja je prva adventna nedelja, ponavadi smo delali kakšne adventne venčke in tako naprej. Zdaj tega žal ne bo, zaradi razmer, v katerih živimo, ampak ne pozabite doma narediti prostor, v katerem boste lahko se zbirali, v katerem boste lahko molili. Advent je res en tak lep čas, ki nas vabi, da se malo bolj umirimo in malo bolj posvetimo molitvi in drug drugemu. Poskrbimo za to, da bomo imeli en tak svet prostor tudi doma. Naredimo vsaj kakšen preprost adventni venček. In s prvo adventno nedeljo naša dolgoletna zborovodja, gospa Stanka Močnik, izroča svoje poslanstvo gospe Beti Lampe. Zato, draga Stanka, kot župnija, v imenu župnije, se ti najbolj iz srca zahvaljujem za tvoje srčno, požrtvovalno, zvesto in res profesionalno služenje pevskemu zboru in vsej naši župniji. Res je, da je hvala majhna beseda, kratka, ampak ne zaobjame vse tisto, kar mi nosimo v svojem srcu, ko pomislimo na te. Draga Stanka, hvala lepa za vse, kar si naredila za našo župnijo in upamo, da boš še pomagala, da bo naše crkvino petje lepo in obrano. Draga Beti, tebi pa hvala, da si sprejela to poslanstvo, da si vzela nase tu službo in ti želim, da bi ti dajala z dosti blagoslova in zadoščenja. Tako, hvala lepa tudi vsem, ki ste bili danes skupaj z nami. Vam želimo lepo nedeljo in prosimo na vas blagoslova. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi na vas Gospod in vas varuje. Oče i Sin i Sveti Duh.
Ljubav, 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 lj